Pozdravljeni v našem zadnjem srečanju, preprosto doma z Leo in Albertom. Pozdravljeni in je kar malo neverjetno pomisliti, ne, da se že 8. teden družimo in kaj vse se je dogajalo v tem času. Ja. Mogoče najprej ena hvaležnost vsem, ki ste bili z nama, ki ste naju podpirali, ki ste dajali odzive, rekli, kako vam je, kako vam ste tudi vi hvaležni za kakšne misli. In ena posebna hvaležnost tudi zato, ker ste pripravljeni delati na odnosih in skrbeti za to, da se imajo vaši bližnji lepo z vami in da se učite stvari na novo. To je si zasluži velik aplavz. A ne, začeli smo s tem, da smo se skušali prilagoditi na to spremembo in mogoče to ni bila zadnja sprememba, ki nas je doletela v tem življenju. Yeah. Tako da verjetno bodo kakšna spoznanja ali pa tudi kakšne izkušnje, ki jih imate iz tega obdobja, prišle prav tudi za naprej. Skratka, govorili smo o spremembah. Govorili smo o tem, kako je rutina pomembna, sploh za tiste stvari, ki jih moramo vsak dan opraviti, kot so pač neka hišna dela, šola, služba, skrb za telo, za zdravje. Ja, to tudi verjetno ostaja za naprej. Ja. A ne? Skratka, ko imamo ta občutek, da so stvari nekje v nekem okvirju, je ta občutek, da vemo, pri čem smo in to da nek občutek varnosti. A ne? In na ta, to so neke oporne točke, ki nam pomagajo, da pač gremo lažje naprej, lažje se premikamo ja. Proti nekemu cilju, lažje ohranimo neko motivacijo, nek smisel vidimo vsem. Ne? Skratka, to je neka tisto življenje, ki nas pač pelje. Ja. Potem smo govorili še o tem, kako prenašati nestrpnost, kako razumeti nestrpnost, od kje prihaja nestrpnost. Ja, nestrpnost, ki prihaja iz tega, da smo vsi različni, ja. A ne? To bo tudi ostalo in kako premagovati te razlike oziroma kako razumeti eno stran, kako videti smisel na eni strani, kako videti smisel na drugi strani in na kakšne načine lahko izstopimo iz tega, da ne uporabljamo teh uničevalnih načinov. To pomeni, da smo govorili tudi o tem, kako reševati konflikte. Tudi. Ne? Govorili smo tudi o tem, kako sebe naravnati, kako, s čim v bistvu hranimo naše misli. Ne? Tega bo še naprej zelo veliko, zelo veliko raznih informacij, zelo veliko raznih izkušenj in ene nam, bom rekel, vlivajo upanje, ene nas pa dušijo, nas strašijo, govorijo o tem, da pač se nač ne da, da bo kriza, da bo konc in tako naprej. Potem smo pa govorili še o plesih, ki jih uporabljamo v vzgoji z našimi otroki, o tem, da jih prosimo, da se z njimi pregovarjamo, da skušamo iti na moč. Skratka, nekako nemočno skušamo najdeti nek vpliv na otroka in seveda govorili smo tudi o tem, kaj lahko uporabimo namesto kaznovanja, o izbiri namesto kaznovanja. Yeah. Danes bi pa midva v bistvu rada pokazala na neke stvari, ki jih lahko odnesemo iz tega obdobja sabo v prihodnost. Yeah. Lahko si kar vsak pri sebi v bistvu postavite neko vprašanje. A ne? Eno vprašanje je, recimo, kaj sem se naučil o sebi. A sem se kaj naučil ali pa ja. Naučila o sebi? Drugo vprašanje je, a sem se kaj novega naučila o partnerju? A sem kaj novega spoznala ja. O njem? Naprej lahko pogledate, a ne, a smo se kaj naučili o naših odnosih, a smo se kaj naučili o kaj novega, spoznali o tem, kaj deluje v najinem partnerskem odnosu, kaj so kakšne stvari, ki bi jih bilo dobro spremeniti. In enako v družini. Ja, in enako z otroci. Seveda, zdaj smo imeli vsi zelo veliko priložnosti spoznati otroke v različnih situacijah, in seveda tudi spoznati vse družinske člane in prijatelje, kako se lahko ali pa težko soočajo s spremembami.
Mogoče smo se še kaj naučili tudi od drugih, kdo so naši ta pravi prijatelji, kdo so ljudje, na kateri se lahko zanesemo, naslonimo, ki nas znajo poslušati, ki jim je mar za nas in tako naprej. Zdaj pa mogoče še nekaj stvari, a ne, s katerimi smo se srečali in bi mogoče bilo tudi smiselno, bom rekel, malo premisliti o tem, kakšna sporočila pravzaprav so nam te izkušnje prinesle. Jaz recimo sem se zelo težko srečala s tistim prvim občutkom, ki je bil zelo nenavaden občutek, zato ker si nisem predstavljala, da se lahko kaj takega zgodi, da zaradi enega virusa ostanemo doma, in to je bil strah. Strah me je bilo najprej, da bomo vsi zboleli, pol sem ta strah pomirila, da bomo vsi izgubili službo, potem me je bilo strah za druge ljudi, ki so naju začeli klicati. In kaj smo se z tega lahko naučili? Ja, zelo veliko je bilo strahu v tem času in mogoče tega strahu, bom rekel, ni toliko malo in se še kar nadaljuje. Zdaj, kar jaz vidim je, a ne, da ima strah neke zelo uničevalne sestavine in posledice in da je strah nekaj zelo rušilnega in za naše življenje, in za naše, za to, da, bom rekel, smo živi, za to, da delujemo, za to, da vidimo nek smisel, za to, da imamo neko veselje do življenja, do odnosov, do pač vsega. Ne? Da se sploh lotimo kakšnih stvari na novo, ne? In strah sigurno ni, bom rekel, dobra hrana za naš um oziroma za naš psihični ali pa mentalni aparat in za celotno družbo. Tako da tukaj jaz mislim, da kar je nujno, da najdemo, kadar pride do tega občutka strahu ali pa kadar smo soočeni s strahom, da najdemo neko protivtež, neko ravnotežje in to je nekaj, kar nam daje, mi dva rečeva, dobro upanje. Ja. A ne? Skratka, nekaj, kar v tem obdobju mogoče je malo, bom rekel, zbledelo, je to, kaj bo, kam gremo, kako se bo rešilo, kdaj se bo to končalo. Neko upanje. Kako bomo se na novo postavili, kako bomo nadaljevali tisto, kar je bilo prekinjeno. Skratka, premal je bilo mogoče tega, ne, premal smo vsi skupaj gojili ali pa dobili nekako podporo pri tem. Ja. Ne. In jaz mislim, da to rabimo. To je sigurno, a veste, že samo razmišljati v tej smeri, kaj se da, kaj se bo dalo, kako bomo drugače, kako se bomo podprli, kako bo konec enkrat tega in potem bomo zaživeli z še bolj polno močjo in na ta način, a ne, mislim, da rabimo velik tega. Mogoče je ena pomembna stvar, da tukaj pogledate tudi, kako ste vi se soočali s tem in kaj ste vi naredili, da ste to premagali, ker vsak človek je v bistvu nekaj posebnega in ima pač neke svoje modele. Jaz vem, pač z najne izkušnje lahko povem, da meni je zelo pomagalo to, da sva se v odnosu naravnala tako, da sva bila povezovalna. Da to ne pomeni, da sva se izogibala konfliktom, ampak sva jih izrekla. Izrekla sva stiske, izrekla sva, kaj se nama dogaja. Druga stvar, ki nama je zelo pomagala, je bilo to, da sva se aktivirala. Res sva bila delovna na vseh področjih in s tem, da sva se pač socialno zelo aktivirala do tega, da sva pač delala v hiši, na vrtu, brala, skratka, ves čas sva skušala gojiti neko upanje, da bodo prišli časi, ki bova vse to lahko uporabila. Ja, to je v bistvu tako, a ne, da kaj daješ v shrambo, ko boš rabil, boš pa lahko vano vzel. Skratka, ne obupaš, ne ustaviš se tako, da bi pač obupal in nič ne počel. A ne? Še ena stvar iz tega obdobja, ki jo lahko nesamo sabo in je sigurno koristna, je, da so se pokazale neke vrednote,
ki smo jih mogoče prej mečkan imeli bolj za samoumevne, ali pa jih niti nismo opazili. Recimo, ena je odnos do drugih ljudi. Mislim, da je na prvem mestu zdaj pač kot vrednota se pokazalo, koliko je pomembno naše zdravje. Ja. In v bistvu vsi, ki za to skrbijo, a ne, in ja, tukaj, ne, mogoče tudi en del, kaj meni je mogoče to najpomembnejše, a ne. V nekem prejšnjem sistemu smo živeli tako, kot da je samo družba in kot da nas ni. Ne? In potem smo dobili možnost, da postanemo, ne vem, privatniki, da imamo svojo lastnino, ne? In nas je čisto kopiralo to, da zdaj smo pa samo mi. Ne? In a veste, tako, kot da smo iz ene skrajnosti neke potoplenosti v družbo, kjer nisi nič vreden, šli v drugo skrajnost, kjer smo samo mi vredni in še sosed nič ni več vreden in smo zgubili vse odnose in samo jaz. In nobenega časa nismo imeli za te odnose. Nas je začelo to izčrpavati. Ja. Ne? In ne vem, jaz vidim v tej izkušnji, ne, da nas je pač nekaj, nas je malo stavilo in mogli smo razmišljati, ne samo, da zaščitimo sebe, ampak da tudi ne okužimo drugih in da mislimo tudi na skupnost. Ne, to se meni zdi nekaj, kar je verjetno nekaj, kar je resnica našega življenja. Skratka, ja, seveda živimo zase, bom rekel, moramo poskrbeti zase, ampak tega ne moramo brez, da bi se zavedali, da živimo v neki skupnosti in da ta skupnost je tudi nekaj, kar mi potrebujemo in da smo za to odgovorni. Ja. In ne samo, da to skupnost potrebujemo v materialnem smislu, sploh ne. Mi skupnost potrebujemo v čustvenem smislu, v občutku, da nekam pripadamo, da smo del nečesa. In to je nekaj, kar je recimo zame bilo zdajle zelo pomembno, to ne spoznanje, ki sem ga jaz dobila, ker to sem že prej ves čas govorila, ampak ko sem videla, da so se začele dogajati spremembe pri ljudeh, a ne, da smo začeli res paziti drug na drugega in razmišljati tudi drug o drugem. Tako da... Ja, jaz bi tako rekel, a ne, tudi mi smo na nek način postali skupnost in mogoče, pač jaz verjamem, a ne, da bomo začeli živeti spet v prejšnjih načinih, da ne bo več tega strahu in da se bomo srečevali. In mogoče samo en tak, ne vem, namik, a ne, ko se srečujemo, ko se pogledamo, ko pač enostavno smo, v bistvu neka hvaležnost za to, da smo, ker se potrebujemo in tudi neko spoštovanje do tega, da pač smo in da smo različni, da smo vseh sort, ampak smo ljudje, ki rabimo drug drugega. Tako je. In če me slučajno srečate v trgovini, morate vedeti, da se pod masko vam vedno nasmehnem. Za zaključek bi vas samo povabila, lahko nama sledite naprej na najinem YouTube kanalu Albert in Leonida Mrgole in na najini spletni strani vezal.si. Hvala za vašo družbo, hvala, ker ste naju spremljali in nasvidenje do prihodnič.